prav zelo zanimivo, ko ste dejali, zakaj se tako hitro pri nas to uveljavilo. Ampak po moje je tako, ne, bolj se človek odmika od resničnega Boga, bolj sega po teh poganskih mitih oziroma običajih. Ta Halloween je pravzaprav res neki boom zadnjih let. Se je zelo hitro razširil po naši Sloveniji, zlasti še kar je zaskrbljujoče tudi po šolah. Več gre za neko staro pogansko navado, ki je bila uveljavljena zlasti pri Keltih, ko so danes na predvečer praznika vseh svetih, pravzaprav nekako družine trepetale, kajti iz ene izmed teh družin so izbrali otroka, da bi ga darovali. Pravzaprav je šlo za nek grozljiv običaj, darovanje ljudi Bogu oziroma tem duhovom, zlim duhovom, kar že itak stara zaveza prepoveduje. In pravzaprav je šele potem s prihodom krščanstva je pravzaprav bil ukinjen ta grozljiv običaj. Danes pa pravzaprav ravno pomankanje, a ne vire v Jezusa, iskanje Boga, a ne torej nekako usihanje krščanstva, a ne, pravzaprav spet uveljavlja to staro keltsko navado. Pravzaprav gre za to, da se nekako veseljači ob tem, da se nekako na nek način praznuje neko smrt, neko uničenje, a ne, kajti že Kelti so imeli to navado, da so potem ostanke tega sežganega otroka ali deklice potem dali v bučo, izrezali te oči, nos, usta, da je vse izgledalo še bolj grozljivo. Pravzaprav gre na nek način neko zanorčevanje, pravzaprav iz življenja, a ne, neko veseljačanje v tem, kar pravzaprav, o čemer pravzaprav tudi v šolah otrokov ne povedo ozadja, kako je ta burka, ki je danes, lahko rečemo, burka, pravzaprav nastalo, kaj je v ozadju tega, a ne, da pravzaprav je šlo za žrtvovanje ljudi. In to se mi zdi danes sporno. Danes, ko recimo po eni strani tudi toliko otrok nerojenih mora umreti, a ne? Se pravi, da smo se začeli ljudje iz življenja norčevati in na nek način poveličujemo smrt, uničenje, a ne? Namesto, da bi bili za življenje. In to je seveda pomankanje nekak tiste zdrave pameti, kot ljudje na kmetih radi reče, najprej pomankanje zdrave pameti, potem pa seveda pomankanje zdrave vire in pomankanje zdravega pogleda na življenje.